A te zanima, kako ti bo numerologija naklonjena v letu 2022? Jaz verjamem, da te. Tako da danes sem ti pripravila eno čudovito vsebino, kajti novo leto je že skoraj tukaj, ne? Ki ti bo malce pogledala in ti pogledala, kako ti bo definitivno številčno nekaj zelo dobro položeno v letu 2022, glede na to, kdaj si rojena. In zato se bomo danes skupaj poigrali s številkami. Jaz sem si nekaj pripravila, da ti bom tukaj risala pa delila s tabo, tako da tudi ti si lahko pripraviš en list papirja, okay? Pa en kuli, zato da si izračunaš tole skupaj z mano in dokler to narediš, pa da te še malce poučim o tem, kakšno bo leto 2022 oziroma kaj so njegove skrivne zakonitosti, ki nas že zdaj nekaj učijo in nas nekaj pripravljajo. Leto 2022, ko ga seštejemo, torej 2 plus 0 plus 2 plus 2, dobimo skupaj ven šestico. O teh številkah bom seveda malce kasneje spregovorila. In šestica je ena taka fajn številka, ampak čisto vsaka številka je taka, kakor je planet Zemlja. Imamo dan in imamo noč, imamo negativno in imamo pozitivno, kar pomeni, da imamo tudi v samih številkah imamo senčno in sončno stran. Ne? In recimo številka 6 je številka lepote, harmonije, je številka boginje Afrodite, ki je boginja lepote in tako naprej. Pa vendarle bi jaz, torej veliko se bo dal lepih stvari skreirati, ampak bi ti rekla, da je mogoče pa to tudi številka, kjer je pa treba paziti, da se ne vklopijo kakšne iluzije. In kaj to mislim s tem je, najbrž si tudi že ti kdaj v življenju doživela, da si toliko hotela videti, da je nekaj dobrega in da je nekaj lepega, da si ti to skreirala v svojem pogledu, pa vendarle potem v fizičnih dejanjih, pa kdaj je zadaj izpadalo, da to ni čisto lepo. Si ti mogoče hotel verjeti, da če neko pogodbo podpišeš, da bo super, pa mogoče ni bila najboljša priložnost. A pa si ti hotela verjeti, da nek človek iskreno dela do tebe, pa so bila pol dejanja drugačna. In prav je, da če si ti sam kreiraš svojo resničnost, pol tudi taka je, seveda do sebe, pa vendarle smo tudi v sodelovanju z drugimi ljudmi. Tako da jaz bi rekla, da definitivno v letu 2022, glede na to, kako bo numerologija šla, boste pripravljeni stvari videti. To pomeni, da ko vam nekdo hoče nekaj pokazati ali pa ko hočete vi sami sebi nekaj pokazati, pejte za tem. Pejte za tem in preverite vsa dejstva. Ne si dati neka romantična očala gor, pa reči, ne, to je tako, ali pa jaz nočem videti, ne se je zihar vse v redu, pa tako naprej. Ne si dati, dostikrat so ljudje pripravljeni to delati, nočem nič videti, nočem nič vedeti, tako naprej. Ne dajati res glave v pesek, ampak bodite pripravljeni za vsako stvar, vsako priložnost, vsak odnos, vsako svoje delovanje, pogledati vse do tiste zadnje surove resnice. In če si ti tam potem pomerjena, potem definitivno te ne čakajo lekcije, ampak te čaka neko lepo, ustaljeno in mirno leto, kar pa na sončni strani seveda šestica tudi prinaša. Ampak to je bilo res tisto, kar sem ti hotela položiti na srce, na v tvoje misli, da ne se izogibati, ne proba delati ignoranco. Tudi če kdaj slišiš nekaj, kar je mogoče trenutno v nasprotju s tvojimi prepričanji, poglej, a mogoče ti ne prihajajo te informacije z nekim razlogom na tvojo pot. Tako, to sem te zdaj pripravila malo kolektivno na leto 2022, a ne? Jaz mislim, da bomo definitivno bo zanimiv gledati in sonce in senca tega. Po eni strani lahko velik mir, po drugi strani je lahko kar velik kaosa, tako naprej. Zanimiv bo, ampak definitivno, če si ti v svoji resnici, pa tako naprej, lahko pričakuješ sončno plat leta 2022. To je zdaj, kar je bilo kolektivno, verjamem pa, da te mogoče nekaj zanima, tudi nekaj za tebe. Okay? In zdaj bi ti rada definitivno pomagala, da mečkam v to pokukaš, ker tukaj sem si pripravila eno orodje. Okay? In v tem orodju te bom naučila, kako si izračunati osebno leto. Okay? Osebno leto pomeni, da dejansko bojo neke energije najbolj ti
vladale temu letu, zato je dobro, da poznaš, v katero numerološko osebno leto greš, zato da veš, da na to področje usmeraš največ energije za najbolj efektivno, najhitrejšo, najbolj učinkovito manifestacijo. Okay. Kaj za to rabiš je, ne pa bomo delali kar skupaj, rabiš, to ni težko, ker to mislim, da veš, ne? Rabiš svoj rojstni dan in potem rabiš svoj rojstni mesec, okay? Pa bomo naredili na mojem primeru, evo, boste lahko pokukali, kaj me čaka, ne? In rabiš aktualno leto. Okay? Okay. To pomeni rojstni dan, moj rojstni dan, jaz sem rojena 15. februarja, torej moj rojstni dan je, evo bom tako na večje pisala, da boste fajn videli, je 15. Rojstni mesec je februar, torej 2. mesec in aktualno leto je 2022, seveda, a ne? 2021 nas ne zanima več. In vse, kar ti moraš narediti je, da te številke sešteješ med seboj. To pomeni, gremo 1, torej plus 5, plus 2, plus 2, ok, nič ne bom dala več kot očitno, plus 2, plus 2, a ne? In zdaj, če seštejemo, 5 plus 1 je 6, plus 2 je 8, plus 2 je 10, plus 2 je 12, plus 2 je 14, ok, torej 14. Ampak, to ni številka, ki jo iščem. Vedno, ko dobiš dvojno številko, hočeš na koncu dobiti enojna. Ne? Enojna številka je tista končna številka. To je tista, ki jo iščeš. In kako jo iz 14 dobim ven? 1 plus 4 je, torej te dve sešteje med sabo, je enako 5. To pomeni moje osebno leto, ne, je številka 5. To pomeni, mojemu osebnemu letu bo vladala številka 5. Vsi bomo dobili nekako različne številke, torej od 1 do 9, in to pomeni, najprej si lahko tu vstaviš to vsebino, si torej seštej. Torej, tvoj rojstni dan, tvoj rojstni mesec, aktualno leto, vse skupaj med sabo sešteješ, najverjetneje dobiš dvojno številko, potem sešteješ še te dve med sabo in ko dobiš enojno številko, imaš potem razlago. In ta razlaga je, no, zdaj pa jaz tole pobrisala, sledeča. Vsi tisti, ki si boste zračunali, da je vaše osebno leto številka 1, to je številka novih začetkov in manifestiranja. Novih začetkov plus manifestiranje. Ja? In recimo vedno, kjerkoli, veste kako to numerologija, tako pa angeli tudi zelo radi potem preko tega ful sporočajo svoje. Tako da za vas je zelo pomemben, ko greste v osebno leto, številka 1, da pogledate, kaj lahko na novo začnete. To pomeni novi projekti, čist nove ideje, nekaj, kar še niste prej delali. Tudi, če delate iste stvari na čist nov način. Okay? In veliko meditacij za manifestiranje, za podporo manifestiranju in tako dalje. Veliko vas bo to podprl, ampak morajo biti nove stvari. Predvsem je tukaj definitivno imejte fokus seveda na svojih idejah, pa na svojih vizijah, pa tako naprej. Ne, da zdaj do drugih ljudi bi bili karkoli nesramni ali pa tako naprej, ampak fokus mora biti na vas. Torej, veliko spraševanj, kaj lahko naredim novega. Unika boste dobili osebno leto, a ne? Torej, to je osebno leto pomen, ja? Takole. Še srčka ti bom narisala. Unika ste imeli dvojko. Dvojka je zelo diplomatska. Ja?
To je zelo diplomatska številka in je številka ravnovesja. Za vas je zelo pomembno, da delate stvari, ki vas ne bojo metale v kortizol, pa nazaj z njega, tako sem jaz dobila navodila, da sledite in se ukvarjate in imate čim več opravka in z ljudmi, ki se znajo normalno nekaj zmeniti, ki se pogovarjajo mirno, ki hočejo sodelovati. Kjerkoli boste prihajali do upora, za vas manifestacijsko to ne bo dobro. Tam, ker se rabaš ti boriti, ker rabaš ti ljudi o lojalnosti učiti, tam, ker rabaš ti ljudem dopovedovati, da si zaslužiš kakšno pozornost, to niso energije, katere bi vam jaz svetovala, da jih imate kot prioritetne. Ne pravim, da ljudi zapri v skrinjo, pa pobriš njihove telefonske iz tvojega telefona ne rabaš, pa vendarle moraš primarni fokus imeti v energijah, ki so zelo podporne, tako ti bom rekla, zelo zavezniške, ker imaš občutek, da ti nekaj daš, pa prejmeš nazaj, pa se lahko izraziš, pa si zato sprejeta. Tako da zelo fokus na te energije. Vse, kar vam povzroča ogromen stres, to za vas definitivno ne bo dobra izbira, ker bi vam lahko zdravstveno povzročili marsikatero zagato. Tako poslušajte teto Kristi ve ona. Trojka, trojkice. Trojka je pa, to je pa definitivno številka smeha, zabave, mogoče že malo včasih norčavosti in tako dalje. Tako da vi, če hočete imeti dobro manifestiranje v letu 2022, morate veliko tega imeti. Navihani biti, vice brati, komedije gledati, se smejati, se zabavati, se družiti z ljudmi, igrati družabne igrice in tako naprej. Vse lepo, če ste pridni pa delovni, ampak nikar ne mislite, da če se boste vzeli čas za te stvari, pa šli tudi malo stran od dela, nikar ne mislite, da vam bo manifestacija padala. Kvečemu nasprotno bo. Če si boste veliko teh stvari privoščili, vam bo manifestacija bolj cvetela, pa delo bo lažje, pa v bistvu boste rabili z manj vloženega časa, boste dobili boljše rezultate. Morate pa dovesti to. Veliko tega res prav smeha, veselja, zabave, norčavosti in tako naprej. Številka 4, vi imate pa malo kontra kot trojkice, to je pa številka organizacije, red, disciplina. Vi pa rabite v letu 2022 si narediti konkretne načrte. Vzeti vam zaradi mene šele hamarje in konkretno stvari organizirati. Nekatere stvari so bile preveč, se bomo naredili, ko bomo, kaj bomo, šta bude. Vi rabite res si postaviti nove navade, se disciplinirati, si postaviti urnike, rokovnike, tako da tudi, če niste mogoče tak tip, ampak v organizaciji boste imeli moč. Če ne vam bo preveč enih stvari kar šlo, pa kup enih stvari bi vam ušlo, pa priložnosti, zaradi tega, ker bi jih enostavno spregledali, ker bi imeli preveč razpršeno energijo. Tako da definitivno se posvetite temu, zaradi tega, da bi res maksimalno lahko izkoristili iz tega leta. Petka, kar smo ugotovili prej, da sem jaz imela, petkico. Petka je pa številka spremembe, mednarodna sodelovanja, očitno, mednarodna sodelovanja, selitve, premiki. To pomeni vse, kar se premika, je petka. Petka je ena taka vihrava številka, ki nikoli ne veš, kje te bo odvrgla, ampak vedno te odvrže na dobro mesto. Vem, ker sem se poročila z nekom, ki je petka po rojstvu, to je Mihael Žmahar. On je petka po rojstvu in on je nekdo, ki skozi ampak mu to dobro funkcionira. Skratka, to ste ljudje, ki petkice moramo v letu 2022 lahko pridejo neke nenadne spremembe, ki nas presenetijo, pa smo mogli kar prilagoditi ali pa nekam premakniti, ali pa nekaj kar drugače narediti, ne se ustrašiti tega, ker to je vse dobro. Kar se ti bo odpiralo, ali selitve, ali premiki, ali da nekam greš, ali potovanja, vsaka nova izkušnja, vsaka sprememba je za tebe več kot dobrodošla. In tudi, če se kdaj zdi, da neke spremembe, te malo zmedejo, bo vse v redu, na koncu bo vse v redu. Petka na koncu vedno pristane na nogah. Ampak
ne probati obdržati v letu 2022 ustaljene rutine. Naj se dogaja čim več sprememb. In to je čisto ok. In poglej, kako lahko razširiš svoje vizije izven tega, kar je bilo do zdaj. Ker manifestacijsko je ta možnost definitivno zelo odprta. 6 smo že ugotovili skupaj, a ne? Lepota, harmonija in tudi družina, ja? Družinsko okolje. Vi definitivno šestkice, ki ste 6 osebno leto, pa smo 6 kolektivno, ker je 2022 6, bi vam to mogla biti res tako dobra kombinacija k Eurokrem na kruh. 100%. Vi bi mogli definitivno imeti ful lepo leto, umirjeno leto, izpopolnjeno leto. Dajte veliko fokusa na ljubezen, na druženje s partnerjem, na manifestiranje ljubezni, na meditacijo. Meditacija absolutno obožuje 6. To Buda je zelo tudi povezan s številko 6. A veš, da imate veliko miru, tišine, branja knjig, kopeli, narave, pa bo vse teklo. Vam definitivno dovolimo, da ste zelo tako mirni pa ustaljeni v letu 2022, da se imate lepo svojo družino pa tako naprej. In vse stvari vam bojo manifestacijsko čisto normalno tekle. Ampak poudarek je zelo na miru, a ne? In seveda tudi meditaciji. 7. V letu 2022, to je drugače številka lekcij, ne se zdaj ustrašiti, ne zdaj narobe vzeti, lekcije, ampak tudi alkimizem. Okay? Takole ti bom rekla, v letu 2022 imaš neverjetno hudo priložnost, da res končaš z lekcijami, ki so se ti Kajara Kača vlekle še od praveka. Okay? To pomeni, da res narediš oceno, kaj ti je do zdaj povzročila sam tegobe, razočaranja, lekcije in da nehaš ponavljati vzorce in da se temu odpoveš, da narediš eno konkretno rast na sebi. In potem se ti te vzorci po tem letu, torej 2022, ne bojo več ponavljali. Lahko zaključiš karmo, karmične odnose, toksičnost, s tem, da spoznaš, kaj so bile tvoje lekcije in zaključiš. Drug let bom jaz imela itak tečaj na to temo, razreševanje podzavestnih vzorcev, tečaj meditacije in tako naprej. Lahko si pogledaš, je že vse razpisan, a ne? In če to narediš, se ti bo ful odprl teh magičnih moči, jaz rečem. To pomeni kanaliziranja, intuicije, jasnovidnosti, pogovori z angeli in tako dalje, magija, obredi in tako naprej. Ogromno nekih preroških sposobnosti. To se ti lahko ful odpre. Če si 7, imaš blazne, torej 7 osebno leto imaš blazne sposobnosti, da to razvijaš, pisateljevanje razvijaš, kariero, kjer si predavatelj, karkoli izmed tega, zelo močno lahko razvijaš. A ne? Ampak moraš najprej opraviti ta prvi del 7. Okay? 8. Več ne morem drugače reči, kakor biče para. 8 je številka, bom napisala denar, obilje, sami plusi, evo ti še narišem. 8, to je leto za priložnosti, lahko tudi malo tvegaš, za vlaganja. To je, ko se denar kar množi, uspeh, prepoznavnost, slava, karkoli hočeš, sprav se iz kavča, pa pej delati, zaradi tega, ker ti lahko dobesedno obilje pada dol na glavo iz neba. Toliko je to dobro. 8 je res manifestacijska materialna številka. Manifestacijsko materialna številka, vse lahko kupuješ, služiš denar, vsega imaš lahko na pretek. Tako čestitam 8, ne pa pozabiti, da seveda se je pa treba potruditi za to. Okay? In še zaključimo z 9-kicami, to sem pa jaz po rojstvu. Ja? 9-kice, to je pa številka lightworkinga, svetlobe in tako naprej. Številka 9 je tista, enka začenja, 9 je pa vedno tista, ki bo zagotovila, da se bo nekaj dokončalo. Vsi oni, ki ste dobili 9 in imate osebno leto 9, ste pa zdaj poklicani. Poklicani ste, da postanete kakršnakoli dobrobit človeštvu, da pomagate ali svojimi nasveti,
Nekateri boste začutili, da ste lightworkerji, angelski terapevti in tako dalje. A razumeš? Na kakršenkoli vaš je definitivno namen tukaj, da inspirirate in s tem, ko boste inspirirali in pomagali in navdihvali in svetovali, tudi vi pridete do svojih osebnih želja. Ampak definitivno tukaj širjenje svetlobe, glavna tematika številke 9. Tako da jaz bi vam tukaj res zelo svetala, da pogledate, kako lahko sebe delite s svetom in vi boste dobili glih vse, kar boste hoteli. Okay? Tako, to so bila zdaj vaša osebna leta, a ne? Tako da to smo si izračunali, to video vsebino imaš, ko lahko še za svojo ljubljene izračunaš, mogoče jim lahko daš darilo, recimo, da jim izračunaš številke, pa jim kaj lepega napišeš, pa jim tako voščilnico pošlješ. To pa nismo še nikjer videli, to je bilo pa ful zanimivo. Ne? Skratka, zdaj, to je bil mal numerološki vpogled, potem pa v prvem tednu januarja sem pa spet igrala s tabo, bom pa spet takole privlekla takole tablico na plano in ti bom narisala nek načrt, kako lahko dobro manifestiraš v 2020, ne glede na vse, ne glede na to, če gre v kakšno senčno stran leta, ti bom prav pokazala, kako si lahko narišeš načrt, da si zagotoviš, da pa tvoja manifestacija ostale nedotaknjena. Tako da ne si pozabiti pogledati to vsebino, ki bo naslednjič, torej to je, kdaj bom poslala 1. 2. januarja, tukaj nekje boste že dobili, poglej si uno video vsebino. In seveda, če ti lahko kakorkoli v ateljeju pomagamo, ne vem, če si opazila, čudovita meditacija imamo pred vrati. Res čudovita meditacija, novoletna meditacija te čaka, potem 11.1. manifestiranje na portal, potem imamo pa številne nove za leto 2022, smo jih že razpisali, tečajčke pa tudi, a ne? Tako da poglej si, karkoli te pokliče, tvoja številka ti je itak povedala, kam se usmeriti in mi te bomo vedno veseli. Zdaj ti pa želimo ene čudovite, lepe še praznične dneve in prelep vstop v leto 2022, pa naj tako tudi bo. Lepo se imej in adijo.